Živjo, moje ime je Aleš, iz Gorenja sem in danes sem z vami, da vam predstavim tale čistilnik zraka. Če ste ga kupili, boste tele nasvete, ki vam je zdaj povedal, krasno lahko uporabili. Najprej bi začel z samo predstavitvijo čistilnika zraka. Tole je čistilnik zraka, kot vidite, ki zajema zrak. Zrak zajema na tej strani in na tej strani, to je zajem zraka, samo izpihovanje zraka se nahaja na vrhu. Ta oblika, ki jo vidite, je narejena zaradi tega, da se izpihan zrak čim bolj dviguje in ne meša z zrakom, ki ga zajemamo na tej strani ob straneh. Če vas zanima, kje so filtri oziroma indikatori za nadzor zraka, so na zadnji strani tole. Tole je merilnik, kako umazan zrak je, tako da ni fajn aparat postavljati čisto ob steno, mogoče malo razdalje, da se lahko ta zadnji filter zazna, kje je umazan zrak oziroma koliko je umazan zrak. Sama kontrolna plošča in nadzor aparata je na sprednjem delu. Kot vidite, je zgornji del tudi obarvan. Barva tega obroča in pa barva teh indikatorjev vam pove, kako umazan zrak imate doma. Barve se lahko spreminjajo od modre, oranžne do rdeče. Modra pomeni čisti zrak, oranžna pomeni srednje umazan zrak, rdeča pomeni zelo umazan zrak. Vse se dogaja avtomatsko, se pravi za samo to obarvanje, se dogaja na osnovi tega senzora na zadnji strani, ki vam nadzira zrak v prostoru in se na osnovi tega obarva. Tudi sam način delovanja aparata je lahko vezan na ta senzor. Če imate na avtomatskem načinu, potem ne rabite sami spreminjati ničesar, ker ko aparat zazna umazan zrak, se sam poveča na večjo moč delovanja, poveča se moč delovanja filtrov oziroma ventilatorja in to se dogaja avtomatsko, če ste na avtomatskem načinu. Še ena stvar, ki je pomenil, da jo veste, na tem aparatu je kar nekaj delov, ki se jih da odstraniti in ali očistiti ali zamenjati. Vedno je aparat tako narejen, da je zaščiten pred otroci, tako da če boste odprli tale stranski del, katerkoli, levi, desni, ali odstranili zgornji filter, se bo aparat ustavil in prenehal z delovanjem, zaradi tega, da je narejena zaščita tudi za otroke, če bi slučajno karkoli tega premikali. Zaprav, zdaj ste videli, ko sem ga nazaj postavil, se je nazaj vklopil, tako bo tudi pri vas doma. Zdaj, če gremo pogledati sam ta sprednji del, na hitro, če povem, se pravi, imate na tej strani imate indikatorje za filtre, filtri smo rekli so na teh straneh, obe dveh, potem imate zraven indikator trdih delcev, število trdih delcev se spisuje za številko, VOC je pa indikator umazanosti zraka oziroma raznih kemikalij oziroma škodljivih snovi, ki jih imate v zraku. Na displeju bodite pozorni na dva indikatorja, eno je številčni indikator, to je indikator trdih delcev in pa VOC, ki je indikator umazanosti oziroma kemične onesnaženosti zraka. Za filtre bomo na koncu povedali, kako se to menja oziroma kaj se čisti pri samih filtrih. Mogoče zdaj naslednja stvar, ki je pomembna, na samem kontrolnem delu so vse tipke občutljive na dotik, tako da, ko se boste dotikali posameznih tipk, spreminjate način. Za večino bo zadoščal način auto, ki, kot sem rekel, sam zaznava kvaliteto zraka in sam prilagaja moč motorja oziroma ventilatorja. Imate možnost slipa, če boste tukaj zbrali slip, potem se indikatorji ugasnejo, da je primerno za nočno delovanje, zapravo aparat še vedno deluje, je zelo tih. In v tem načinu ga uporabljamo, če ga imate zvečer v spalnici ali če ne želite, da vas moti hrup. Na koncu imamo še turbo način. V turbo načinu se avtomatsko vklopijo ioni. Ionov posamično ne morete vklopiti, ampak se vklopijo avtomatsko v turbo načinu. In turbo način seveda poveča moč ventilatorja in pa količina prečiščenega zraka je v tem načinu največja. Gremo nazaj na avto način. Posebej lahko še nastavljamo ventilator za tipko Speed. S to tipko lahko izbiramo med tremi hitrostmi ventilatorja, vendar ponovno, če smo v avto načinu, tega ne potrebujemo. Z tipko Light lahko ugasnemo indikator na zgornji strani obroča, če nas to moti in če ponovno pritisnemo tipko, se ugasnejo tudi indikatori na sprednji strani aparata. Za ponoven prikaz tega znova pritisnemo tipko Light. Aparat ima tudi senzor, če ste ga nastavili v avtomatskem načinu oziroma ko ga vklopite itak v avtomatskem načinu, pomeni, da ko se bo svetloba v prostoru zmanjšala, se bodo tudi ti indikatori sami ugasnili. Tako da, če slučajno ni indikatorjev na aparatu, aparat deluje, ampak so se ugasnili sami od sebe, ker v nočnem načinu se indikatorji ugasnejo. Če jih želite prižgati nazaj, boste pač pritisnili tipko Light. Spravo, lahko pa tudi sami jih ugasnete oziroma prižgete nazaj. Dobro, zdaj smo pogledali, kako aparat deluje, zdaj gremo pa na del vzdrževanja.
Spravo, kaj se pri aparatu vzdržuje? Rekli smo, da imamo na levi in na desni strani, se pravi na obeh straneh imamo filtre. Se pravi, na samem filtru vam je v pomoč tole okence, ki ga tle vidite. S pomočjo tega okenca pravzaprav vidite, koliko je umazan ta zunani filter. Ta zunani filter, če ga zdaj kar pogledamo, to je tale filter, aparat se seveda samo ugasne, ko smo vzeli stran pokrov. To je tale filter, ta filter se lahko očisti, lahko ga posesate, lahko ga pobrišete. V vsakem slučaju, če ga očistite, ga morate tudi potem popolnoma osušiti, preden ga date nazaj v aparat, se mora čist posušiti. Tale drugi filter, ki ga vidimo tukaj, je HEPA filter, se v zunanje stran, to je HEPA 13 filter. Ta filter se lahko samo menja z novim in na hrbtni strani je filter z ogljikovimi temi polprevodniškimi kristali, ki filtrirajo te škodljive snovi zraka. Ta filter se lahko kupi in zamenja nov na servisu. Za vse te filtre imate na zaslonu indikatorje, ki vam povejo, kdaj je treba te filtre očistiti. Takole, aparat je nazaj v klopu. Zgornji filter, HEPA filter, indikator za HEPA filter, na vrhu ima 5 črtic, ko aparat prvič vklopite. To je ta filter, ki je potrebno, ko ga bo treba zamenjati, ga bo treba kupiti novega. Spodnji filter, ki je označen kot prefilter indikator, je pa ta zunani, ki ga moramo očistiti enkrat na, recimo, odvisno od količine zraka, ko filtriramo. Ta filter se lahko posesa in očisti. In ko ta filter očistite, bo treba resetirati števec filtra, ampak tle ne vam nekaj povem, se pravi, dokler ne bo indikator za prefilter popolnoma rdeč, oziroma ko postane čisto rdeč, šele takrat lahko filter očistite in števec resetirate. Če boste filter čistili prej, se števca ne da resetirati. Števec se lahko resetira šele, ko je indikator za prefilter v rdeči barvi in vam nakazuje, da ga je potrebno očistiti. Zapravo ta zunani filter, takrat vzamete ven, ga očistite in potem s pridržanjem tele tipke PM2,5, 3 sekunde filter reset, 3 sekunde jo držimo in resetiramo števec, za prefilter gre nazaj na 5 črtic in potem do naslednjega čiščenja ostane v takem položaju. Za HEPA filter, ko vam pokaže rdečo, ko je potrebno zamenjati, potem je treba dati noter nov filter. Korenje. Life simplified.